Meditacija, ljubeče prijaznosti, je čudovita podpora ostalim čovečnostnim praksam. Sedimo v udobnem sedečem položaju z ravnanim hrbtom. Naredimo dva ali tri daljše vdihe z dolgimi, počasnimi izdihi. Pustimo, da skrbi in napetosti strsnejo z telesa. Za nekaj trenutkov si predstavljamo, kako dih kroži po centru našega telesa, po območju srca, ga zbuja in napaja. Ko se počutimo udobno s tokom dihanja, zavestno povabimo k sebi občutke ljubezni in prijaznosti. Morda tako, da se spomnimo trenutka, ko smo se počutili popolnoma videne in sprejete. Trenutek objema, dotika, nasmeha, nam ljube osebe. Ko se občutki ljubeče prijaznosti pojavijo iz spomina, jih nežno držimo v zavedanju in v telesu. Če je take občutke težko priklicati iz spomina, potem si lahko poskusimo predstavljati nekoga, ki bi nas ljubeče objel, nas sprejel take, kot smo. Dovolimo celemu svojemu bitju, da je preplavljeno s temi občutki, da se pozibava, uspava v njih, vsak trenutek, v ritmičnem nihanju bitja našega srca in v tekočih ritmih našega dihanja, ki se zadržuje in koplje v tem polju dobrohotnosti in naklonjenosti, tem polju ljubeče prijaznosti. Morda se ne počutimo posebej vredni ali zaslužni. To ničesar ne spremeni, je nepomembno. Pomembno je samo dejstvo, da smo bili ali da smo ljubljeni. Da smo čutili ljubezen do nas, takih kot smo. Takih, kot smo že sedaj in smo morda vedno bili. Brezpogojno in resnično. Postojimo z ritmičnim bitjem svojega srca. Pestujmo v svojem srcu ta čustva ljubezni in sprejemanja in prijaznosti do sebe, onkraj presojanja vseh vrst, prežeti s čustvi ljubeče prijaznosti, podobnimi objemu matere sina, kjer smo hkrati tako mati kot sin. Po najboljših močeh se vsak trenutek opirajmo na te občutke, sončimo v svojem lastnem prijaznem odnosu in sprejemanju sebe takih, kot smo. Dovolimo si, da se ta občutek vzdržuje samo od sebe, da je naraven in na noben način usiljen ali izsiljen. Celo čisto drobne pokušine tega občutka so balzam in zdravilo za vso negativnost, samokritičnost in sovraštvo do sebe, ki lahko leži pod površino naše duše. Med počivanjem v tem polju ljubeče prijaznosti, v objemu ljubeče prijaznosti, se nam bo morda zdelo uporabno, da si v notranjosti prišepnemo naslednje fraze ali da jih slišimo, kot da nam jih je prišepnil veter ali dih. Ko sedimo v tišini, si počasi, nežno, ampak odločno ponavljamo naslednje besede in stavke. Naj bom srečna. Naj bom zdrava. Naj bom na varnem. Naj čutim mir in sproščenost. Medtem, ko te fraze ponavljamo, se počasi potapljamo v njihov pomen in namen, ki ga izražajo. Meditacija ljubeče prijaznosti temelji na tem, da sebi in drugim želimo srečo. Da se povezujemo z namenom, da bi to srečo delili.
Če torej čutimo tople, mehke občutke, če čutimo, kako v našem telesu in umu vznika ljubezen, jim dovolimo, da se s pomočjo ponavljanja teh istih fraz razcvetijo in rastejo. Da bi poglobili učinke, si lahko predstavljamo svojo podobo, jo opazujemo in ji namenimo vse te ljubeče besede. Ko v mislih izgovarjamo fraze in besede ljubeče prijaznosti, znova in znova, se potopimo v občutke, ki pri tem nastanejo. Potopimo se v pomen teh besed, v namen, ki je za njimi. In če pri tem nastanejo topli občutki ljubeče prijaznosti, jih povežimo s frazami, da se le te še ukrepijo in da postanejo občutki še močnejši. Da bi bil ali bila na varnem. Da bi bil ali bila srečna in zadovoljna. Da bi bil ali bila zdrava. Da bi čutila mir. Ne ukvarjamo se s tem, kdo je ta jaz, ki želi to in jaz, ki prejema. Na koncu oba izgineta v občutku varnosti in svobode, pred krivico v tem trenutku, v občutku zadovoljstva in sreče v tem trenutku, v občutku celovitosti v tem trenutku, saj že smo popolni. V občutku počivanja v lahkotnosti dobrega počutja, daleč od slabega počutja bolezni in razdrobljenosti, ki jih prenašamo tako veliko časa. Ta občutek je bistvo ljubeče prijaznosti. Naša ljubeča prijaznost ne more biti niti ljubeča, niti prijazna, če ne vključuje nas samih. Hkrati pa ni omejena samo na nas, saj polje ljubeče prijaznosti, srčne dobrote, neskončno. Ko tako razvijamo in čutimo ljubečo prijaznost do sebe, lahko namensko razširimo polje srca tako, kot smo se učili razširiti polje zavedanja v čovečnostni praksi. Polje ljubeče prijaznosti lahko razširimo okoli svojega srca in bitja tako, da povabimo druga bitja, posamezno ali v skupini, v rastoči objem. Zato v svojih mislih in svojem srcu obudimo občutek ali podobo posameznika, do katerega čutimo veliko naklonjenost, nekoga, ki nam je čustveno zelo blizu. Ali lahko to osebo držimo v srcu z enako močno ljubečo prijaznostjo, kot smo jo usmiljali nase? Naj gre za otroka ali starša, brata ali sestro, starega starša ali kakega drugega bližnjega ali daljnega sorodnika, dobrega prijatelja ali skrbnega soseda, posamezno ali skupaj. Dihajmo z njimi v svojem srcu. Držimo jih v svojem srcu, predstavljamo si jih v svojem srcu. Kot si jih najbolje lahko. Želimo jim dobro. Naj bo ta oseba srečna in zadovoljna. Naj se ta oseba osvobodi bolečine in trpljenja. Naj bo ta oseba zdrava in celovita do največje možne mere. Naj čuti lahkost, dobrega počutja in mir. Postojmo nekaj trenutkov v polju ljubeče prijaznosti svojem srcu, s temi besedami, ki si jih tiho izrečemo, in še bolj z nabojem, ki ga imajo, z nenehnim ponavljanjem, ne mehansko, pač pa čuječe, s polnim zavedanjem o tem, kaj govorimo, in občutanjem namere za tem čustvom, z namero in čustvom za vsako besedo. Sedaj lahko v polje svojega ljubečega srca povabimo tiste, ki jih ne poznamo dobro, posamezno ali v skupini, tiste, do katerih je naš odnos bolj neutralen, ali celo ljudi, ki jih sploh ne poznamo, smo morda le slišali za njih, na primer prijatelji od prijateljev. Ponovno jih zibajmo v svojem srcu, želimo jim dobro. Naj bo ta oseba srečna in zadovoljna.
Naj se osvobodi bolečine in trpljenja. Naj bo zdrava in celovita do največje možne mere. Naj čuti lahkost dobrega počutja in mir. Nato lahko v svoje polje zavedanja vključimo enega ali več posameznikov, ki so za nas problematični na tak ali drugačen način, s katerimi delimo težko preteklost, tiste, ki so nas morda na tak ali drugačen način prizadeli, iz kakršnega koli razloga, in jih imamo bolj za sovražnike ali ovire kot za prijatelje. To ne pomeni, da se od nas pričakuje, da jim oprostimo za tisto, kar so nam morda storili, da so nas ali druge prizadeli. Preprosto priznavamo, da so tudi oni človeška bitja, da si tudi oni prizadevajo, da tudi oni trpijo zaradi neprijetnosti ali morda bolezni, da si tudi oni želijo biti srečni in se počutiti varne. Torej najbolje, kar lahko in samo do stopnje, pri kateri se počutimo pripravljeni za to, ali saj odprti za eksperimentiranje s tem, razširimo ljubečo prijaznost tudi nanje. Druga oseba morda ne bo imela nobene koristi od tega. Nasprotno pa lahko velja za nas v veliki meri. Na tem mestu imamo tudi možnost zavestno odpustiti tej osebi. Ta impuls se lahko, ali pa tudi ne, razvije s časoma ob redni praksi tovrstne meditacije. Vedno je odvisno popolnoma od nas, koga in do kakšne mere ga bomo vključili v to prakso. Naj bo ta oseba srečna in zadovoljna. Naj se osvobodi bolečine in trpljenja. Naj bo zdrava in celovita do največje možne mere. Naj čuti lahkost, dobrega počutja in mir. In če smo koga prizadeli, zavestno ali ne, lahko prikličemo tudi njih in jih v nekem trenutku prosimo odpuščanja. Prakso ljubeče prijaznosti lahko izvajamo tudi s tistimi, ki niso več z nami. Pri tem lahko pride do močne sprostitve dolgotrajnih negativnih čustev, ko prosimo za odpuščanje in raziskujemo z odpuščanjem drugim. Gre za globok proces pomirjanja s sabo in stvarmi takimi, kot so v tem trenutku, za globoko opuščanje preteklih čustev in prizadetosti. Gojenje ljubeče prijaznosti na ta način je lahko globoko osvobajajoče. Če sledimo sebi, če ničesar ne vsiljujemo, če upoštevamo svoje trenutne meje. Nadalje lahko razširimo polje ljudi, ki smo jih morda pripravljeni vključiti v to vadbo. Ljubečo prijaznost lahko usmerjamo k drugim posameznikom, poznanim ali ne, morda takim, ki jih redno videvamo, a dejansko ne poznamo, kot so na primer natakarji, blagajničarke, knjižničarke, poštarji. Ali pa še širše, k ljudem daleč stran, kjerkoli na svetu, ki trpijo, so zatirani ali traumatizirani in potrebujejo globino človeške prijaznosti in nege. Na koncu k živalim, k vsem živim bitjem in planetu, ki nam daje življenje. Nato se vrnemo k zavedanju telesa in dihanja. K sprejemanju čustev in občutkov, še posebej občutkov topline, dobrodušnosti in ljubezni, ki so morda prisotni v našem srcu.